Svet, Evropa, Slovenija so se v dvoletnih pisanjih zvrstili v kolumnah Matjaža Grudna, ki jih je zbral pod pomenljivim naslovom Živej naj vsi narodi. Sporočilo naše himne je v bistvu eno sporočilo, ki je univerzalno in jaz mislim, da bi lahko bilo univerzalno vodilo tudi za Evropsko unijo, za evropske voditelje in za evropske narode in posameznike v Evropi. Če pa to je, pa nisem ravno prepričan. Zapisali ste, čas je, da se spomnimo, zakaj smo se osamosvojili. Kaj je tisto, kar nas bi zdaj spomnilo, mogoče predramilo v tem trenutku? Na meji imamo žico, imamo gospodarsko rast, ki jo ne čutijo vsi. Imamo revščino, imamo razslojevanje. Kaj je tisto, kar bi nas spomnilo na tiste vrednote, zaradi katerih smo želeli imeti svojo državo? Jaz mislim, da bi nas moralo spomniti ravno ta opis stanja, ki ste ga vi ravno kar predstavili. Jaz mislim, da so tista dogajanja danes v Sloveniji, ki so po mojem mnenju odstopajo ali pa so celo v konfliktu s tistim cilji in vrednotami, na podlagi katerih je bil slovenski narod v tistem, slovenski državljani v tistem času smo bili dejansko enotni in na podlagi katerih smo se osamosvojili. In na podlagi te primerjave bi lahko potem ocenili, ali danes res še nadaljujemo v tej smeri in kako bi lahko morda to smer korigirali. Po moje bi jo morali. Kot piše, za resnično demokracijo potrebujemo rehabilitacijo politike, kredibilen in učinkovit parlament, integriteto in politično kulturo, ne pa politikov, ki so pripravljeni svoje vrednote hitro in poceni zamenjati za oblast. Jaz mislim, da je velik problem v tem, da so ljudje izgubili zaupanje v institucije. V institucije, politične institucije, institucije demokratične države in brez zaupanja v institucije, v enem stanju, v katerem ljudje ocenjujejo politiko kot nekaj, kar je avtomatično slabo, pokvarjeno. V takih razmerah demokracija ne more normalno delovati. Mi potrebujemo politiko. Mi ne moremo se iti upravljati države z nepolitičnimi, apolitičnimi, izpraznjenimi platformami, ki nadomeščajo odsotnost vsebine z neko všečnostjo, oportunizmom, obrazi, starimi ali novimi. Populizem opozarja, lahko uniči Evropo in zmaguje tudi takrat, ko izgublja, saj s svojimi idejami vpliva na politiko in javno mnenje. Populizem, vsaj tako kot ga jaz razumem, ni ideologija, ne? Ampak je tehnika prevzema in obrambe oblasti na način, ki je v nasprotju z demokracijo, liberalno demokracijo. In zdaj pač parazitsko, ne, v tej svoji operaciji bo pač prevzel ideje, ki so v določenem trenutku in prostoru najbolj primerne za ta prevzem oblasti. Jaz mislim, da je še vedno, da ne bi zvenel preveč dramatično ali črnogledo, velika večina tako politikov kot tudi javnega mnenja, bi rekel, intuitivno še vedno se zaveda, kakšno je stanje, odkot prihajamo in kam lahko gremo. Res pa je, da so tisti, ki mislijo in trdijo nasprotno, žal glasnejši in včasih tudi zaradi tega se zdijo učinkovitejši in na koncu lahko tudi postanejo, če se mi drugi ne bomo zganili. Ker je politika velik del prostora prepustila kapitalu, se je na trgu znašel tudi človek s svojimi pravicami in svoboščinami vred. Namenoma ustrajam na izrazu liberalna demokracija, ker mislim, da moramo tudi tega rehabilitirati, ker liberalna demokracija pomeni tista demokracija, ki temelji na demokratični vladavini prava, na spoštovanju človekovih pravic, pravic posameznikov, političnih svoboščin in brez teh parametrov je lahko demokracija drugačna, če sploh je še demokracija. Kako na to vpliva neregulirani neoliberalizem, na različne načine zmanjšuje prostor demokratičnega odločanja, pri tem pa zmanjšuje socialno pravičnost, liberalna demokracija, po mojem mnenju, pa brez socialne pravičnosti ne more normalno funkcionirati. Ob obletnici zmage nad fašizmom in dnevu Evrope je prav, da se spomnimo, zakaj ne vrag, le sosed bo mejak. Evropa je dejansko nastala kot odgovor, kot antiteza na najbolj grozljivo izkušnjo s tem, kaj Evropejci so sposobni narediti drugim Evropejcem. In cel institucionalni, pravni, politični sistem, ki je bil postavljen, vrednostni sistem, ki je bil postavljen po drugi svetovni vojni, je bil postavljen za to, da prepreči, da bi se to ponovno zgodilo. In to je, bi rekel, 70 leti počel sorazmerno uspešno, tako da ta zaščita je vedno obstajala in ni treba revidirati, treba je samo okrepiti, ker mislim, da, kako bi rekel, obramba
nas samih pred nami samimi ponovno popušča. Ste glede prihodnosti Evropske unije optimist? Jaz sem zaskrbljen optimist.